Pozdravljeni v 18. epizodi Let's Play Minecraft po slovensko. Torej, ljudje so kar naprej zahtevali na naredim grad. In jaz sem čakal, ok, dobro, bomo naredili pa grad, ne. In sem ga spravil narediti, na nem hribu sem poiskal 1.8, kaže je, creative mode, pa sem šel graditi, ne. In to pač timelapse, ki je nastal, je prvo osebni, torej pač mogoče bo oči malo bolele, pa tak. No, ja vem, tako malo čudno je zagledati, no, sad te videli. Če vam samo preskočite na koncu je pokazano točno, kak je celi grad nared. To pa rad bi povedal, da je to zadnja epizoda Let's Play Minecraft po slovensko, ne. Ampak, ne se unsubscribe-at, ne nehat gledat moj video, ker pač to šele je začetek, ne. Kot verjetno vete, tisti, ko redno spremljate channel, dela se že multiplayer serija z Andrejem, delam eno custom mapo, mislim, igrama, ne delam. Tisto gre naprej, pol načrtujem tudi eni adventure mapi, ne vem še imena, da bi single player delal, no bo videl tista mapa, če je v redu, naredil, če ne, pač ne. Tako puno se dogajalo, tako da gledajte še naprej, pa ostanete kul, tako ste. Ajde.
takrat, ki sem naredil, rejo na hitro vnotraj pogledat. Opa, ok. Evo. Vhod. Lega. Gremo noter. Čip. Jedilnica. Kuhna nadzadaj. Lepo štedilniki pa vse. Spalnica. WC. Najspakovanje lepo, tako se spodobi. Opala, česi so prazni. Mislim, no lahko da kakorkoli ne treba, kdor. Lepa slikica vzadi s kriperjem. Ja, lepi kriper. Ok, kao neka, ne vem, shramba, kakorkoli hočete. Gremo v drugo sobo. Čik, čik. Ja, to so pa ječe. Ječe, tam vzadi so vislice. Nič kaj pač divjega, ne bom rekel. Zgorno nastropje. Tu je vhod, pač mislim vun izhod, lepo pokrito. Tu je shramba. Loki puščice, TNT, pač malo zableganje, da lahko vun streljamo pa tak naprej. Pozvali stolp, gremo gor. Čim. Posteklo okol, opa malo lek, dobro. Vse precej dobro vidijo zgoraj. In čja, lepo zgleda, ne? Tak na vrhu, gor na hribu. In to je to, hvala za ogled, čabo.